Nahajamo se v prostorih centra Dogs for Motion, centra za veterinarsko rehabilitacijo in športno medicino psov, kjer psom in drugim malim živalim pomagamo predvsem pri izboljševanju njihovih gibalnih sposobnosti. Predvsem po kakih ortopedskih posegih, nevroloških posegih, tudi pri osteoartritičnih težavah, spondilozah, težavami z gibanjem kot takim, starejšim živalim. In na tak način jim pravzaprav pomagamo pri izboljševanju kvalitete njihovega življenja, tem pa se kakor vplivamo tudi na njihovo sposobnost vključevanja v neke take dnevne aktivnosti z njihovimi lastniki. Ponujamo storitve veterinarske rehabilitacije oziroma, če to povzamem, enako kot v humani fizioterapiji, enake storitve ponujemo tudi mi za male živali. Na Dogs for Motion lahko zaživejo smo vsekakor zaslužni prejetju P2 projekta Slovenskega podjetniškega sklada. Prejeli smo nepovratna sredstva. Absolutno lahko rečemo, da so evropska sredstva pri realizaciji takšnih projektov nepogrešljiva.